časopisu Pomurskem dnevniku. Grozi nova kriza. Novo obeležje rastoča knjiga. Požar hiše v središču mesta. Ustrelili psa in ga zakopali. Vreme jutri pretežno jasno. Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Sloveniji očitno grozi nova kriza z odpadki, tokrat s komunalnim blatom, ki nastaja v čistilnih napravah. Skoraj 90% smo ga namreč do zdaj izvozili na Madžarsko, a je ta za naše blato zdaj zaprla mejo. Na okoljskem ministrstvu za zdaj še nimajo prave rešitve, medtem pa se po zabojnikih in bazenih čistilnih naprav blato že kopiči. Če se bo stanje nadaljevalo, bi lahko celo prišlo do zastojev delovanja čistilnih naprav. Na mariborski čistilni napravi vsak dan nastane do 80 ton komunalnega blata. Direktor podjetja, ki upravlja z drugo največjo čistilno napravo pri nas, opozarja, da nastanka tega blata ni možno na hitro zaustaviti. Obratovanje čistilnih naprav, obratovanja ni možno ustaviti. Ne. Prav tako proizvodnje odvečnega blata, ki v tem procesu čiščenja odpadne vode nastaja. Po slovenskih čistilnih napravah vsako leto nastane 80 tisoč ton komunalnega blata in kar 70 tisoč ton so ga upravljavci in občine do zdaj izvozile na Madžarsko. Če se bo nadaljevalo to stanje in ne bomo imeli rešitve, kam z blatom, lahko pride tudi do zastojev delovanja čistilnih naprav. Računali smo, da nam bo tujina vse odpadke pobrala in predelala, sedaj pa vidimo, da temu ni tako. Meje se vse pol zapirajo tudi za druge odpadke, kot so odpadno steklo, les in odpadne pneumatike. Vse države v Evropi so začele sortirati. Se pravi, prej je vse to šlo večinoma na deponijo, sedaj se vse to odbira, predelovalnih kapacit pa ni. V Sloveniji tako predelamo le desetino komunalnega blata, ki bi lahko namesto stroška pri upravljanju čistilnih naprav prinašalo tudi prihodke. Mi govorimo o tem, da ima lahko blato iz čistilne naprave primerno sušeno ali pa procesirano kalorično vrednost rjavega premoga. Slovenija je Madžarsko že zaprosila za podaljšanje dovoljenja za izvoz slovenskega blata, a ga naša soseda za zdaj še ni podaljšala. Tudi v Avstriji ali na Poljskem komunalnega blata iz Slovenije ne sprejemajo. Kakršnokoli rešitev se bo poiskala za izvoz tega blata, bo to predstavljal velik strošek za upravljavce čistilnih naprav. In ta strošek se bo na to hitro znašel na položnicah, ki ga za čiščenje odpadne vode plačuje vsako gospodinstvo. Na zahodni strani Soboške knjižnice so odkrili skulpturo, imenovano Rastoča knjiga Murska sobota. Rastoča knjiga je sicer vseslovenski kulturni in izobraževalni projekt, ki podarja pomen knjige, kulture, znanja in odličnosti slovenskega naroda. V projektu sodeluje že več različnih institucij, ki projekt uresničujejo bodisi z obeleži, razstavami ali drugimi dejavnostmi oziroma opomniki. Projektu se je pridružila tudi pokrajinska in študijska knjižnica Murska sobota. Gre za poklon slovenski knjigi v prekmurskem jeziku, prvi doslej znani tiskani knjigi v prekmurskem jeziku Mali katekizem, ki jo je za potrebe svojega naroda, za prekmurske rojake, leta 1715 pripravil Franc Temlin. Prav tako je rastoča knjiga Murska sobota poklon vsem piscem, ki so prispevali svoj dar za razvoj in ohranitev slovenstva v Prekmurju, poklon ustvarjalnemu duhu in vrednotam slovenstev, kar ponazarja tudi napis na obeležju, počastitev slovenske pisane besede in književne ustvarjalnosti Prekmurju. Naša rastoča knjiga bo v naslednjih letih rasla z dodajanjem novih misli tlakovano pot ob knjižnici. Na prvi pa je zapisana misel Franca Temlina iz predgovora Malega katekizma. Vzemi zato, of moj mali dar, za veliko ino za dobro. Danes okrog poldneva je požar zajel starejšo hišo v središču mesta. Ena oseba je bila prepeljana v bolnišnico. Iz uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje so sporočili, da je okrog pol dvanajste ure prišlo do požara v središču mesta. Požar je zajel starejšo hišo med Osko in Gregorčičevo ulico. Neuradno smo izvedeli, da je iz hiše najprej bilo slišati močan pok, nato pa je zagorelo. V hiši naj bi sicer sama živela starejša ženska, ki je, kot so sporočili soboški policisti, bila odpeljana v bolnišnico.
Požar so gasili soboški gasilci, zaradi gašenja pa je bil oviran promet na Gregorčičevi ulici. Pomurski policisti so bili včeraj s strani občana iz območja občine Križevci obveščeni, da mu je nekdo ustrelil psa in ga zakopal. Po zbranih podatkih je bilo ugotovljeno, da je bil pes minuli ponedeljek okrog pol druge ure izpuščen iz boksa, da se sprehodi po neograjenem dvorišču. Čez nekaj časa je občan slišal pok in ugotovil, da psa ni na dvorišču. Začeli so ga iskati, vendar neuspešno. Včeraj pa je bil na robu gozda za hišo najden zakopan pes. Opravljen je bil ogled kraja. Policisti so ugotovili, da je imel pes strelno rano. O dejanju so bile obveščene pristojne službe. Sledi zbiranje obvestil v smeri kaznivega dejanja mučenja živali. V Sloveniji je bilo konec novembra registriranih 72.395 brezposelnih, kar je 21 manj kot oktobra, je danes objavil Zavod Republike Slovenije za zaposlovanje. Novembra se je v evidencu na novo prijavilo 6.034 brezposelnih. To na mesečni ravni predstavlja padec v višini 36,3%, na letni ravni pa padec v višini 1,8%. Med novoprijavljenimi je bilo 3.124 brezposelnih zaradi izteka zaposlitev za določen čas, 781 iskalcev prve zaposlitve ter 930 trajno presežnih delavcev oziroma stečajnikov. V prvih 11 mesecih letošnjega leta je bilo uradno brez dela v poprečju 74.077 oseb oziroma 5,6% manj kot v primerljivem obdobju lani. Novembra se je brezposelnost na mesečni ravni znižala v območnih službah Ljubljana, Kranj in Trbovlje. Drugod se je povečala najbolj v območni službi Koper. Za več kot odstotek je porasla še v območnih službah Sevnica in Murska Sobota. Na spletnem portalu sobotainfo.com preverite, katera pomurska podjetja bodo letos izplačala božičnico. Več na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo pretežno jasno, marsikje po nižinah v notranjosti pa se bo zadrževala dolgotrajna megla ali nizka oblačnost. Kakšno vreme nas čaka konec tedna pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli delno jasen dan s temperaturami okrog 3 stopinj Celzija. Opoldne ste v Murski Soboti namerili 0 stopinj, v Lendavi 1, v Krajinskem parku Goričko 2 ter v Radencih 3 stopinje Celzija. Jutri bo pretežno jasno, marsikje po nižinah in v notranjosti pa se bo zadrževala dolgotrajna megla ali nizka oblačnost. Burja na Primorskem bo zjutraj ponehala. Najnižje jutrine temperature bodo v Murski Soboti -6 in Mariboru -5 stopinj, čez dan pa bodo termometri v Murski Soboti pokazali 1, v Mariboru pa 4 stopinje nad lediščem. V petek in soboto bo na Primorskem in Notranjskem ter ponekod drugod v južni Sloveniji pretežno oblačno, druge po nižinah bo po jutreni megli dokaj sončno. Zapihal bo jugozahodnik, topleje bo. Temperature v naših krajih se bodo dopoldan gibale med -4 in -2 stopinjama, dnevne pa med 4 in 8 stopinjami nad ničlo. Toliko smo vam pripravili za danes, z nami bodite tudi jutri, ko bo z vami Helena Vrbnjak. Nasvidenje.